Ste že bili kdaj v kostelu? Vam rečem, poezija od narave, dobri muzikantje, dobra hrana, krasen grad in sami zelo prijazni in simpatični ljudje. Od tam je nocoj v naši družbi kuharica gospa Branka. Dober večer, gospa Dobre Branka. Večer. Ker pridite bolj k meni, velja, stisnite se, se ne bo, ne bo nišče ljubosumen, sem ne, še kar ne, sam. Ne, ne, ne bo. A ja. A dove, koliko jih gleda od zadej. Bog ve. Ampak vi tukaj v rokah držite eno zelo posebno jed, ki prihaja iz vaših koncev, gospa Branka. Kaj bomo nocoj pripravljali? To je kostelske hrge. Kostelske hrge? Ja. Aha. A veste, kaj je hrga? Hrga? Ja. Ne, poznam enega kolega, ki mu pravijo hrga, ja. Ampak ni to to. Pri nas so hrge na drevesu, ko ga odžagaš. Pa je hrga. Aha, ne razložite mi, ne razumem posem. Ne? Ko odžagaš vejo? Ja, ja, in tam ostane hrga. A... Za smolo pole zamažeš. Razumem. Ja. Kot neka vrsta grča. Grča, grča. Ja, hrga. Ja, hrga. In potem ima ta hrana tudi ime. Hrana je dobila ime. Ta, kdaj, ob kakšnih priložnostih ste to v kostelu stregli? To je največ poleti, ko ni bilo čas kuhati. Ja. Gospodinje so delale cele dane na njivah. Aha. Košnja, otroci. In ja, onda so brzo, na hitro prišle domov. Ja. Naribale so krompir, na fin ribežin. Ja, in dale se, na mizo. Ja, pa pole pa na mizo. Ja. To se fino stisne skup, da samo da steče. Pole damo razvrkljana na jajca gor. Ja, bomo to zdaj pogledali, kako se to pripravi. Ja, pa damo noter ocvirkov, gramlje mi rečemo, aha, špehove ocvirke, pa malo popra, česna. In potem na mizo, tu imaš hrgo, zdaj pa pojej. Zamesiš z moko, daš kuhat in to je za čas gotovo. Tisti, ki ste zdaj kakšen podatek izpustili ali pa kakšno sestavino, da vam ni uspelo vse to zapisati, si zdaj dobro poglejte, kako je gospa Branka z muzikantom iz tamburaške skupine Dupljak z Marjanom Liscem pripravila prave kostilske hrge. Branka, kaj bomo mi dva danes delali? Kostevske hrge. Hrge? Ja, hrg, to je stara, stara kostevska hrana, ki so ženske rade delale. No, pa da vidim, kako se naredijo te hrge, kaj moramo narediti. Boš pomagal. Ja, bom, nekako se bom potrudil. Da. Nožice mi in bomo najprej krompir naljubili. Krompir, na tanko ali na debelo? Ja, koliko znaš, da vidim, kaj te žena kaj naučila. In to verjetno vaš krompir, z vašem divem. Naš, naš, ja. Jaz sem moža letos prvič videla, da mi je krompir naljubil. No, pa bo 50 let skep. Pole ste srečni, sa lahko. Ja, pa koliko ponosen je bil. Pa bomo videli, koliko nam bo ratalo. Enega bom tebi pustila. Samo enega. Ja. Se ne kre se porezati. Se ne bom. Ali ga ne bom do konca, ga ne bom. Malo ne ostane. Ali naj da. Ali do konca. Ne rabiš, ne rabiš. Malo bo za kure. No, evo. Pa si to premešal. Premešaj, sad pa stiskaj. Aha, prav tako, prav z rokami. Prav stiskaj z rokami, koliko moreš. Da bo čim manj vode noter ostalo. V hrgah. V hrgah, ja. Da bojo bolj rahle. Kaj bomo pa sa naredili? Sa bomo delili to te notri lepo. Se pravi krompir. Krompir. Smo ga oželi. Jajca bomo razbili, da grejo noter. Kaj, koliko jajc delamo? Dve. Dve? Dosti. Moramo nes tudi jajc. Malo jih bomo razvrkljali, mora bojo kaj. Si vajen kaj rezati, petršin, česen olupeš. Bomo, vse bom naredil. Vse boš naredil, vse, da? Vse, koliko boš te rekli, samo da prijem do teh hrk. Ja, pa rada vidi, da ti, ako ne bo kaj dobro, bom tebe ukrivel. Aha, to se je delalo za južino včasih, ali? Za južino ali za večero. Ali za večero. Ja, tudi. Aha. Za južino, ko niso imele ženske čas kuhat. Pa to, o, pa so to pole na brzino naredile, se niso tako gledale. Na fino, da, samo da je bila priloga, ko ve hrani. Aha, ni bilo pol samostojna jed. A tudi lahko tudi samostojna, če jo tako začiniš iz gramlje pa solata zraven, aha, lahko je samostojna jed. Ne?